dobrodošli na tretjem pevsko-plesnem mišmašu, ki predstavlja kamenček v mozaiku umetnosti. Med umetnostjo in otroki vzpostavlja vrtec tesnejši stik skozi celo leto. Danes pa bodo naši najmlajši predvsem plesali in peli. Ob tem se sproščajo, urijo koordinacijo in koncentracijo, širijo besedni zaklad, se dobro počutijo te krepijo svojo samopodobo. Oziroma, kot pravi slovenska ljudska pesem, pojte, pojte, drobne ptice, preživite vse mi ptice, da posijalo sončice na moje drobno srčice. Preden pa pričnemo, pozdravljam po naši sredi gospo Nadjo Černetič, ravnateljico osnovne šole Pivka, ki nam bo spregovorila nekaj besed. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani, dobrodošli na naši šoli, spoštovani obiskovalci, dragi otroci, ki se verjetno še skrivate v razredih in se pripravljate na prireditev in seveda njihove vzgojiteljice, pomočnice, vsi ostali, ki boste pripomogli, da bo današnja predstava res tako lepa, kot je vedno. Danes imamo tretji plesno glasbeni mišmaš, zame prvi, tako da komaj čakam, da vidim nastopajoče otroke, zato se bom sedaj umaknila in prepustila oder našim najmlajšim. Prireditev bodo začeli naši prvi gostje, otroci iz vrtca pri osnovni šoli Košana. Na oder bodo stopili otroci skupine Pika Polonice. Skupino sestavlja 19 otrok, ki jim je ples in petje v veselje. Z njima si polepšajo dneve in si izboljšajo razpoloženje. Pojejo in plešejo za zabavo, trenutno pa je prireditev Mišmaš odlična priložnost, da občinstvu pokažejo, kaj znajo. Najprej se nam bodo predstavili s plesom Zajček Zlatko, avtorice Romane Krajnčan, nato pa še s pesmijo Tri muce, avtorja Janeza Bitnica. Z njimi bosta tudi vzgojiteljici Vanja Kontel in Tina Hrabar, ki jih bo spremljala na kitari. Thank you.
nadaljevali bomo v ritmu ljudskega plesa. Naslednji se nam bodo predstavili otroci iz vrtca Antonina Ilirska Bistrica. Otroško folklorno skupino sestavljajo otroci stari od 5 do 6 let. Pri folklorni urici se seznanjajo s ljudskimi plesi ter igrami, s katerimi so si prosti čas popestrile njihova babice, detki in še bolj prababice in pradetki. Skupina se je oblikovala pred 7 leti pod vodstvom vzgojiteljice Nastje Zirnstein. V času epidemije COVID-19 so 2 leti opustili srečevanja in letos spet nadaljujejo z ohranjanjem ljudskega izročila. Srečujejo se enkrat tedensko v okviru obogatitvene dejavnosti na ravni vrtca. Večinoma nastopajo na vrtčevskih prireditvah in ob različnih priložnostih v domačem kraju. Prireditve pevsko-plešni mišmaš so se enkrat že udeležili in nam je odr danes stopajo spet. Tokrat nam bodo predstavili s spletom folklornih plesov Jutro na vasi. Videli bomo ljudski ples Majhna sem bila, Jaz porej na zeleno travco, Psiček nima repka več ter zaplesali ljudske plese Zibenšlit, Rašplo in Koltrešivat. Na harmoniki jih bo spremljal Jernej Benc.
Slovenska Bistrica. Predstavila se nam bo skupina otrok, ki so jim prav tako ljubi ljudski plesi. Otroci so stari od 5 do 6 let in skozi šolsko leto skupaj z vzgojiteljicami Mile Snegro, Sabino Skok in Andrejo Štamberger-Turkovič spoznavajo in zaučijo ljudske plese in igre. Danes nam bodo zaplesali dva ljudska plesa, Morzulin in Špitspolko. Na harmoniki jih bo spremljal Matija Primc. Izvolite, oder je vaš. Thank you.
zelo rado prebiva. Navdušujeta jih vzgojiteljici Martina Samsa in Polona Vovšnik-Rašić. Predstavili se nam bodo z dvema pesmima. Prva bo Prijateljstvo, autorici besedila in glasbe sta Martina Madon in Sanja Lenarčič, druga pa bo zasvenela pesem Kamenček na kamenček, autorice Anja Štefan in skladateljice Vlaste Lukar-Lavrenčič. Na klavirju jih bo spremljala Sara Česnik, na ukulele pa zaigrala Helena Valenčič. Lunce, oder je vaš. Thank you.
pod vodstvom Maje Porta in Lare Grbec deluje pevski zbor Račke, ki ga vsako leto sestavljajo otroci stari od 5 do 6 let. Letos šteje 20 otrok, ki se na vajah dobijo enkrat tedensko. Tokrat žal v malo manjši zasedbi zaradi bolezni. Pa vendar predstavili se nam bodo s pesmima Mire Voglar, Posi in Obuti vrabci in Janja Zakuharja, Rak. Na ukulele jih pospremljala Maja Porta. Prisluhnimo jim. Poleg prepevanja veliko časa namenijo tudi glasbeno-didaktičnim igram,
ter spremljavi z malimi ritmičnimi glasnimi inštrumenti. Zborček vodi Ksenija Belcer-Žnidarčič, ki želi pri otrocih vzbuditi veselje do petja in glasbe, naj bo pomoč pri njihovem nadaljnjem pevskem udejstvovanju. Danes bo njeno vlogo prevzela Helena Benko. Zapeli bodo dve pesmi, Veverica avtorja Janeza Pitenca in Žogica avtorja Tomaža Habela. Na klavirju jih bo spremljala Katja Smrdel-Zapret. Pa jih prisluhnimo. Thank you.
Delovičev in manjša droge in dobrohranna povisoka. Delimo jo skupaj s vsemi nastopajočimi in sedaj ponovno.